Vsak dan, še posebej popoldne, je med pripravljanjem naše dnevno informativne in ostalih oddaj v uredništvu živahno in glasno. Danes je bilo še toliko bolj, saj so nas obiskali številni, ki jih zanima, kako poteka delo na televiziji. V bistvu tega do zdaj sploh nisem poznal. Ampak zdaj pa vidim, da je res zahtevno vaše delo, da ste zelo pridni, ustvarjalni in da morate vsi vse vedeti. Če ne bi pač vas obiskal, si ne bi predstavil, da je lahko iz tako mehnih prostorov, lahko so tako kvalitetne, se pravi oddaje potem pridejo. Preseneča me pa mehnost, no. Ob tej priložnosti smo pred televizijo v sodelovanju z našim poslovnim partnerjem predstavili sodobno reportažno vozilo za snemanje dogodkov v celoti in javljanje v živo. Na vašem kanalu sicer imamo svoje reportažno vozilo, ki pa je samo vozilo brez opreme. Delo pač v tem primeru poteka tako, da se studio in režija razstavita, preneseta v kombi, tam naknadno ponovno zvežeta, odpelje na teren, postavi in pač potem ob vrnitvi na televizijo spet postavi v prvotno stanje. Dnevno se v našem programu zvrsti veliko prispevkov, največ v novicah. Priprava zgolenega zahteva veliko dela. Namreč najprej se je treba pozanimati o temi, v kateri poročaš, potem iti dejansko na teren, posneti izjave s sogovorniki in potem, ko prideš nazaj, pogledaš vse izjave in takrat se šele začne pravo delo. Ko novinar in snemalec opravita svoje, pa je zato, da je prispevek nared za objavo, potrebna še vrsta drugih ljudi, od montažerja do voditelja. Naša televizija je pravzaprav živ dokaz, da če se hoče, da se zmore in kjer je volja, tam je pot. In prav v tem studiu, ki so se ga danes ogledali naši gledalci, smo, kot smo danes dopoldan šteli, kaj ne v našem kolektivu, pripravili že preko 550 različnih scen. Programskih vsebin pa ne bi bilo brez mrljive ekipe. Na vašem kanalu dela blizu 50 ljudi, od tega 14 redno zaposlenih. Dnevno smo prisotni na Dolenjskem, v Beli krajini in Posavju, oko naše kamere pa velikokrat seže tudi v druge regije in celo izven meja. Da bi bil naš program še bolj kakovosten, smo na koncu obiskovalce prek anketnega lista povprašali za mnenje o naših oddajah in o tem, kaj bi še želeli videti na malih zaslonih.